Pri večini sušilnih strojev za senzorskim sušenjem velja tako, da uporabljajo različne senzorje in tipala za to, da bi vzpostavljali neko pravilno temperaturo v samem sušilnem bobnu in tudi, da bi perilo bilo posušeno na stopnjo, katero smo izbrali. Se pa zgodi, da včasih sušilni stroj perila ne posuši do konca ali pa ga posuši preveč, kljub temu, da smo mi izbrali nižjo stopnjo suhosti. To seveda ne velja, v kolikor mi sušilnega stroja redno ne čistimo in ne negujemo, potem so vzrok zamašene cevi in pretočni kanali, a v velikih primerih se zgodi, da tale mali gepl, ki se mu reče temperaturni senzor, odpove, ne bere več pravilno stopnje temperature, potem tudi ostali merilci v sušilnem stroju ne funkcionirajo, ne sodelujejo, eden je odpovedal, je zatajil in takšno zadevo je treba zamenjati. Tole je res tako pocen, no, skoraj ena malo večja čokolada je dražja od tega, zato kar pogumno na delo. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Prvo, da dobimo to servisno stran dol iz sušilca, lahko imate takle vrstni red. Prvo se vzame ven posoda kondenza. Tule noter sta dva vijaka, ki imata tak navoj, da sta za plastiko. Tako. Zdaj bomo pa šraufali na zadnji strani. Zdaj na tej strani z mašino ne boste prišli zraven, tako da je treba na roke. Tu pa gre. Tako. Ko smo ta dva vijaka odvili, ploščo takole privzdignemo, potegnemo dol. Zdaj tamle v koto na eko en šrauf, ampak ga bom odvil malo kasneje, ker imamo tukaj zdaj 1, 2, 3, 4 vijake, ki jih je potrebno odviti. Tako. To je zdaj tale vijakec tu gor. Zdaj imamo pa iz spodne strani 1, 2, 3, 4 šraufe. Tako. In zdaj v zadnje strani odpremo, tako na mal, jo vzdignemo in prišli smo do servisne strani sušilnega stroja. Sušilni stroji, vsaj ti, ki imajo to senzorsko sušenje, to so dan danes praktično vsi, je tako, da imajo nekje na bobnu vedno v bistvu nek tak merilec, bodi si kot grafitna ščetka, ta ga ima tukaj zadi, na pesti ležajo, eni ga imajo tudi tukaj spredi, na bobnu je tako kovinsko, to je sicer res zaradi statike, ampak tudi je to povezano z elektronskim krmiljenjem na sušilcu, ker je tako, vedno vsi sprašujejo, kak lahko sušilc ve, koliko so cote posušene. Vam zdaj razložim. Spredaj in zadaj ali pri nekaterih modelih tudi tako ob strani na bobnu je torej prenos upornosti, električne upornosti. In mokro perilo oziroma perilo različnih vlažnosti oddaja oziroma ustvarja različno upornost. To seveda potem oni v razvojnih laboratorijih vse preračunajo in lalalalalala. In potem taka elektronika točno zazna, kdaj je perilo posušeno do tiste stopnje, katero je uporabnik nastavil. Zdaj, tisti senzor, ki pa odpove, ne, ker ti zdaj za merjene upornosti redko kdaj odpovejo, oziroma se to takoj vidi tako, če mi odpremo plato pri tistem sušilcu, ko ima tukaj gor to tak nastavljen, ko taka dva jezička, se to vidi, ker se razrahljajo kakorkoli in to potem v bistvu ustvari nepravilno branje. Bolj je problematičen takšen senzor. Tak senzor pa v bistvu meri izhodno temperaturo zraka. In seveda ima vsak grelec zaščitno termično varovalko in še en v bistvu termostat, ki vklaplja in izklaplja grelce, glede na temperaturo. Ampak to je tudi
senzor, ki meri na nek način tudi upornost in samo temperaturo, in tudi kadar ta odpove, potem sama stvar pri sušenju ne deluje pravilno. Ko smo mi tako stranico odprli. Zdaj pri dotičnem modelu je spet spori tista servisna luknja, ampak je zato treba pumpo ven vzeti, da lahko mi tega vraga zamenjamo. Zato jaz rajš vidim, kak šrauf več učraufat in smo lepo zraven, pa lahko si vmes malo posesate, pa tak, skratka, ful je boljš. O glavnem, da se ta senzor zamenja, se ga takle lucira, tu so, tu ima zdaj rdeče žice, ne, in se ga sam potegne ven, takole, evo, se ga odklopi, se da noter drugo tipalo in se ga porine takole nazaj v gumijasti nosilc. In to je vsa umetnost, kako se menja temperaturni senzor na sušilnem stroju. Taka mala komponenta pa take skrbi. No, to se zgodi, če ni timskega dela. Samo eden zataji, pa gre vse narobe. Če tudi je to samo pri sušilnem stroju. Temperaturni senzor, če se da zamenjati. Itak, da se ga da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa, da se mi slučajni, ste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretne vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam ta dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res plača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Šestno poraben, ker se veste, itak, da se da.